Vedno spada. Najprej na ocena teh priprav, ki ste jih opravili tukaj na Brdu. Pa mislim, da so bile dobre priprave, imeli smo težke treninge, se dobro pripravili na Euro, tako da danes gremo v Nemčijo in že vsi nestrpno pričakujemo, da se začne. Odštevate dneve, ure, na tiste nedeljske tekme? Pa ja, seveda je to nekaj posebnega in verjamem, da bo res ena dobra tekma. Ja, zadovoljni torej s tem, kar ste opravili tukaj na Brdu? Pa definitivno, ja. Imeli smo res dosti težkih treningov in tudi te dve pripravljalne tekme, tako da mislim, da smo dobro pripravljeni. Tisti dve pripravljalni tekmi, zdaj se lahko osredotočite povsem na Dance. Ste že pripravljeni oziroma kaj boste še naredili vse na te danske? Pa ja, zdaj se že na pripravah teh smo se pripravljeni na Dansko in zdaj v zadnjem tednu bomo še to bolj stopnjevali, tako da bomo do nedelje pripravljeni maksimalno. Kako pomembna je tista prva tekma na prvenstvu, za turnirski sistem gre prva tekma, kako posebno podarek še na tem? Pa ja, mislim, da je prva tekma res pomembna, če nikoli ne veš, kaj se bo zgodilo in lahko presenetimo in bi to bilo res velikega pomena za začetek turnirja. Danes odpotujete z Brnike, ko boste prišli na Brnik, verjetno se skupaj boste videli, da gre za rese, kakšna nervoza, pozitivna, kakšni so te občutki? Pa ne, ni nobene nervoze, vsi že pričakujemo to, tako da se veselimo, da gremo tja. Zaključek priprav tu doma, v domačem nacionalnem centru, kako bi vi opisali vas ta čas, kaj ste vse postorili? Ma super čas, predvsem, da smo bili toliko časa skupaj, ena nova energija znova, povezali smo se znova po tej mali pauzici od marca do junija, tako da mislim, da smo naredili dobro delo tukaj in zdaj že vsi komaj čakamo, da malo spremenimo okolje, da se navadimo na nemški zrak in s polno paro naprej. Danes odpotujete torej s kakšnimi mislimi, polni pričakovanj, nervozni, kakšne so ti občutki, ker greste tu končno na prizorišče? Ma nervoze zaenkrat še ni čutiti, pač so pa seveda pričakovanja. Prvo predvsem, kako bo izgledalo, kje bomo hoteli igrišča za trening in pol vse ostalo, kar pride, ampak mislim, da imamo dovolj izkušeno ekipo, da ne bo neke nervoze, mogoče te pozitivne ja, ampak da bi se pa nekaj ustrašila ali pa karkoli, pa mislim, da ne. Že z mislimi povsem pri prvi tekmi pri Danski? Ja, definitivno. Pripravljamo se praktično že od prvega dne, odkar smo skupaj, je cilj priprava na tekmo z Dansko, tako da sledimo temu ritmu, imeli smo dve tekmi za sabo, vemo, kje in kaj moramo biti boljši in upam, da do nedelje bomo na top nivoju. Omenili ste te dve tekmi prijateljski, kaj morate še postoriti torej v Nemčiji? Kaj ste potegnili iz teh tekem? Ma je kar nekaj za popraviti, ne bi rad tu nekaj govoril, ker to je pač ostane v skupini, ampak so določene zadeve, ki niso bile dobre in pač delamo na tem in tako sem rekel, upam, da bomo zaparni na top nivoju. Mogoče še vprašanje, Danci, stari znanci skupine naše kvalifikacijske, tu v nekem drugem okolju bom rekel, torej na tem velikem prvencu tudi malo drugačen sedno. Kako gledate, kaj bo drugače od tistih dveh tekem, ki so imeli v skupini? Ma drugače bo to, da je to turnir, so samo tri tekme v skupini in pol se določa, kdo izpade, kdo gre naprej, tako da to je velika razlika, ker popravnega izpita nimaš. Bo pa definitivno drugačna tekma, ker bo na neutralnem igrišču. Vemo, da Danci doma so zelo neugodni. To smo lahko tudi mi spoznali, ker na Danskem in v Stožicah je bila to neka druga ekipa, tako da. Ampak mi moramo gledati na sebe, moramo biti optimisti, ker smo pokazali dobro igro proti Dancem tukaj v Stožicah in če naredimo še en korak naprej, mislim, da imamo šanse. Koliko pomembno je ravno z tega vidika, da to prva tekma turnirja tudi za potem za naprej, za ostale? Ja, jaz mislim, da je zelo pomembno, sicer nisem še imel možnosti igrati, tako da bomo videli, kako bo to izgledalo, ampak tako kot navijač, kot človek, ki spremlja vse velika tekmovanja, mislim, da je prva tekma zelo pomembna. Po eni strani si lahko ful odpreš možnost zaiti naprej, po drugi strani se pa lahko zabetoniraš, kar močno že po prvi tekmi, tako da
Mislim, da se tega zavedamo vsi, vendar pa, kot sem rekel, ne smemo delati nobene panike pred tekmo, pač odigrati najboljše, kar zmoremo in pač bomo videli. Omenili ste to pozitivno nervozo, ki tudi nekako pričakujete, kdaj mislite, da bo res stopila v neko zdaj prva tekma je v petek prvenstva, vi boste že v Wuppertalu trenirali, kako pričakujete to stopnjevanje? A po moje se bo začelo v petek, ko bo ta prva tekma, ko boš videl, da gre za res. Ko bomo spremljali tekmo, boš nekako začutil, zdaj pa smo res blizu in po moje bo to ta trenutek. Tako da ja, bomo videli, kako bo šlo, sem pa prepričan, da bo tudi strokovni štab, ki že ima izkušen iz velikih tekmovanj, znal na ustrezno nagovoriti, pripraviti, da ne bi mogoče, ne vem, šlo to v neko negativo ali pa ful v neko nervozo, da ne bi bili sposobni dati maksimum.